Чуя, моє ім'я є Нох. І мам приятеля, кіга данес і церні ту, кі се пише Долинц. Заднич смо се поговаряли і уготовили да он на правом своєму приємку правозаправо нима нич долинцега нагласа. Откуд є потім Долинц, чи не з Долинцке? No, точно на такшне вращання бом спаметно упорабо подаскав поскусив отговорити в тей серії відео. Да си па дела мало олайшам, бом упорабил програм Orange. Али помаранчак. Найболе да вам кар покажам како. Отпрем Orange, на шолцих рачуналниках бо веретно же намещен, амбак лахко си га туди сами наместите из спретне страни, на повезави ту неке споде. Торе, отпрем Orange ин... Аха, шо водна стран најпрей запрем. Zdaj pa zares. Odprem Orange in pred sabo imam prazno platno, zelo diagno. Prva stvar, ki jo potrebujem, so podatki. Te lahko dobim z gradnikom zbirke podatkov, ki ga seveda najdem v orodjarni. Z enim klikom dodam gradnik na platno, potem pa še nam dvakrat kliknem, da ga odprem. Zdaj lahko tu poiščem priimke v Sloveniji. To bo moj nabor podatkov, ki vsebuje več kot 100.000 primerov. In najbolj bodo imeli te primeri kaj veze s priimki. Zdaj pa, še dvakrat kliknem na to vrstico, da se mi podatki naložijo. In ko vidim zelen krogec, vem, da so pripravljeni. Zdaj, ko imam podatke, bi rad videl še kako izgledajo. Najlažje jih prikažem kar v tabeli. Spet, pregledam orodjarno in poiščem ikono s tabelo, da na platno dodam še to. Ampak, če jo kar takoj odprem, je seveda prazna, zdaj še nisem povedal, katere podatke naj prikazuje. Če malo od bližje pogledam gradnika, vidim, da imata oba ob strani antenice. V Orangeu te služijo prenosom podatkov. Torej, zdaj moram povezati izhodno anteno iz zbirk podatkov do tabele, da si jih lahko še tam ogledam. Bravo. Podatki so se zdaj prenesli v tabelo. Tu vidimo, da vsebujejo priimke oseb, občine, od koder so, in lokacije v Sloveniji zapisane zemljepisno širino in dolžino. V tem naboru, ki ga uporabljam, je nekaj več kot 100.000 ljudi. Z 200 najpogostejših priimkov v Sloveniji. Lokacije so pa tudi le približne. Zdaj, ko si predstavljamo, kakšne podatke imamo, me najprej zanima, kateri priimki so najpogostejši. Tako, odprimo gradnik škatla zbirki. Ne samo zaradi zabavnega imena, ampak tudi zato, ker nam bo lepo prikazala priimke. Tokrat pokažem še enostavnejši način dodajanja gradnikov. Iz antene zbirke podatkov samo povlečem novo povezavo in Orange me bo sam vprašal, kateri gradnik naj poveže. Lahko kar začnem tipkati škatla, da poiščem in izberem škatlo z brki. V mojem primeru ta škatla na žalost nima brk. Ampak že v redu. Vseeno mi kaže število oseb s posameznimi priimki. Uredim jih po pogostosti in vidim, da v Sloveniji je največ Novakov. Potem za njimi so še Horvati, Kovačiči in Kranjci. Dolenci, tej, ki sem jih zares od vsega začetka iskal, so s 536 zapisi nekje v sredini. V tej škatli brez brk lahko namesto priimkov prikažem tudi zapise po občinah. Samo spremeniti moram prikazano spremenljivko in skupine nastaviti na občine. Kot pričakovano je največ mojih zapisov iz Ljubljane, Maribora in Kranja. Ampak, grem zdaj nazaj na priimke, ker me res že prav zanima, kje so te Dolenci. Kliknem na njihovo škatlo, da izberem samo njih in zdaj lahko še iz škatle z brki povlečem anteno, da jo povežem na novo tabelo. Tu vidim, da imam res same Dolence. Zdaj bi rad prikazal, kje v Sloveniji so moji izbranci. Torej, kje živijo ljudje, ki se pišejo Dolenc. Zato rabim zemljevid. Dodam ga seveda na izhodu škatle zbirke, tako da bom prikazal samo lokacije izbranih.
Wow, Dolencev je res veliko. Največ na Gorenjskem in še nekaj na Štajerskem. Tega res nisem pričakoval. Ni čudno, da moj prijatelj Dolenc ne zavija po Dolenjsko. On dejansko živi na Gorenjskem in ima bolj kranjski naglas. Vse, kar imam zdaj na platnu, mi skupaj sestavlja nek program. Takšne programe lahko potem ponovno uporabljam tudi na drugih podatkih. Ampak najprej bom še enkrat ponovil, kaj smo do zdaj naredili. Z gradnikom zbirke podatkov sem podatke o priimkih in lokacijah oseb naložil iz strežnika. Najprej sem jih prikazal v tabeli, nato pa priimke še preštel v škatli zbirke. Tam sem tudi izbral osebe, ki so me zanimale, oziroma so imele nek specifičen priimek. Potem pa sem jih poslal v tabelo. Samo da preverim, če stvar res deluje. Nato pa lokacije teh oseb prikazal še na zemljevidu. Zdaj lahko odpremo oba gradnika, škatlo zbirki in zemljevid. Pri obeh skrijem nastavitve in pogledam lokacije še za kak drug priimek. Recimo, kje so likarji? Bolj v vzhodni Sloveniji in na Goriškem. Zanimivo. Ali pa Čehi. Teh je očitno veliko okoli Maribora. Lahko bi škatlo zbirke uporabil še za izbor občine, naprimer Kopra. Tako preverimo, da je Koper čisto zares zraven morja. No, sicer pa lahko na ta način pogledam, kdo živi tam. Torej, novakov je nekaj, a mnogo, verjetno celo več, je tudi drugih priimkov. Bi znal torej ugotoviti, kateri priimki so najbolj pogosti v Ilirski Bistrici. V tabeli bi to šlo s štetjem vrstic, ampak bi bilo malce preveč zamudno. Tako da to nalogo raje prepustim vam, tu samo namignem, da lahko podatke o izbrani občini spet pogledam v novi škatli zbirki. Toliko za začetek. Dolenci so torej na Gorenjskem, Koper je nekje ob morju, pri meji z Italijo, in najbolj pogost slovenski priimek je Novak. Ampak, kot kaže, ne v vseh občinah. Če imaš prave podatke, se da v par minutah odgovoriti na veliko različnih zanimivih vprašanj. Več podobnih vprašanj in odgovorov pa v mojih naslednjih videih.